To nam je zelo bogata izkušnja, da smo zdaj v tolikih letih tudi odigrali to vajo. Kar se tiče same naše notranje organizacije, te bolnišnične poveljniške skupine, ki daja takrat neko vlogo, število in potem tudi recimo sama komunikacija v takih nesrečah pri identifikaciji pacientov, ki je izziv, da se, ker ne veš ne imena, ne priimkov tujih državljanov, tu je danes potekala komunikacija, ko je policija spraševala, kdo lahko da izjavo, kdo ne more dati izjavo in tako naprej. Za naše sama vaja v tem trenutku ni zaključena, ker se pravi nekje kako z omikom pripeljajo naše paciente in so še zdaj v obravnavi. Trenutno smo sprejeli 15 pacientov, od tega jih je 5 v operacijski dvorani, 3 so v bolj kritičnem stanju, 1 je bil že obravnavan, zaključena obravnava, ostali so še pa v obravnavi. Tako da pri naše bo kako uro potekala, da jih vse dejansko tudi dejansko oskrbijo.